Skozi oči prekariata je prvi blok, ki se ukvarja zgolj in samo s to tematiko. Prekarci so delavci brez osnovnih socialnih in delavskih pravic, pod velikim stresom in v veliki nesigurnosti. Med prekarne poklice lahko štejemo tudi poklice, ki so uradno pod redno zaposlitvijo, ampak ne zagotavljajo nikakršne varnosti. Zato, da bi prekarcem izboljšali pogoje in njihovo delo naredili v osnovi neprekarno, pa moramo združiti moči, člani civilne družbe, sindikati, in pa tudi ljudje iz univerz oziroma fakultet, in skupaj narediti razmislek in skupaj narediti pritisk na odločevalce.